Bravo, Boris, super si prihitel Romana. Nisko kljuštven, Žaki. Kaj, Luškar? Ma to, da si poimenoval svoje avtočke. Boris ni avtoček, to je policijski dirkalnik. Piu! Pardon. Vse en pa ponavad nadajamo avtomobilom imena. Zakaj pa ne? Ja, tako je. Kako sovražen ta odgovor, tako je, kako buta. Ja, Potter, kako buta ste. Ja, sem res, ja. Sploh nisem vedel, da ste videl tukaj zadnji. Kaj počneta? Potapljava se. Kaj se? Potapljava. Ja, zanima naj, koliko časa lahko drživa sapo. Ja, odločili smo se, da bomo od zdaj naprej živele pod vodo. Tako v morju, pa to štekaš. Super, sam da ima ta realne cilje. Koliko je bilo? 47 sekund. Ha, po mojem bi bilo dobro, da bi zdržali vsaj tako ene dve uri, pa to. Ja, to sploh ni tako veliko, veš. Ja, itak da ne. A pa ne smem poimenovati svojega avtočka? Ma ne, seveda, da lahko. Otroci skozi poimenujete svoje stvari. Ja, ampak kaj, ko odrasteš, pa ne poimenuješ več svojih stvari. Ah, bolj ne. Osebna imena dajemo živim stvarim. Recimo kušku. Ali pa papigi. Ja. Ali pa svojemu sinu. A to je samo avto. Pa si ti meni dal ime? Ne, tebi ga je dala tvoja mami. Jaz sem hotel, da bi bil Tetra. Tetra? Ja, ga se pišemo pak. Tetra, pak, štikaš. Ti si me hotel poimenovati po embalaži. To je kar neumen. Sej Žak pak je isto neumen. Zdaj pa dovolj. Pejte se video potapljati na dvorišče. Okej, pejte, Angelika, greja foter živčeno. Angelika, kako se pa ti pišeš? Driskič. Pa je ta malo, ti je smešana, te prebutam. Angelika. Točno veš, da mojega brata lahko sam jaz tepem. Okej, noben ne bo nobenega tepu. Pa vama sem že rekel, da se pejte igrat na dvorišče. Okej, pejte, Angelika, greja. Tamal. Sem, zakaj se je pol videl, z mami isto pišeta? Ste videl v sorodu? Ne, niso v sorodu. Zem, tva mami je prevzela moj prijem, ko sva se poročila. Ja, kako se je pa prej pisala? Vodopilc. A ja, zato ona meni skozi teži, da moram vodo piti. Oči, mi dve so plavali ob tvojem avtu, pa... To je dol padel. Ne! Pokvarili ste malo hitro strelo! Oči, ti si pomenal svoj avto. Ko kljuška, se veš kmal odrastu. Zakaj je Katarina skozi skrajšena v Keti ali pa v Kato, nikoli pa v Rino? Nimam pojma. A vas tudi kličejo krajše? A imate kakšen zdelk? Napište dol v komentarje.